V optiki Oman vsak dan izvajajo strokovne preglede vida za očala in kontaktne leče. Poleg ponudbe kakovostnih korekcijskih okvirjev in sončnih očal priznanih blagovnih znamk, vam tudi svetujejo pri izbiri pripomočkov za slabovidne. Na sodobnih strojih izdelujejo certificirana očala s korekcijo za zaščito pri delu in športu. Z veljavno naročilnico pripomoček za vid dobite tudi še ceneje. Optika Oman, podjetje s 30-letno tradicijo. Obiščite jih v Škofji Loki na Kidričevi cesti 3.